Ola, živijo, danes je osvobodilna fronta, dan resnice, dan tistega, kar je res. Zdaj, smeh je pol zdravja, druga polovica je pa tisto, kar je res. Tlele sem v Zlati jami. Enega sem si prižgal. Zdaj greste ljudje na referendum za drugi tir. Zakon bi se mogel imenovati drugače. Zakon mafijskega prava ali prihvatizacija drugega tira z našim denarjem. Totalno mafijski prevzem. Zdaj bom povedal zgodbo eno. Po kmečku bom povedal, da te razumel, zakaj gre. Sploh ne gre za drugi tir, gre za milijonsko krajo, 45 let, uzakonjeno. Evo, predstavljajte si, da je država kmet, ki gre v gost po svoje drva. Ampak mora narediti pot do tja, da jih bo lahko ven zvlekel. Vlaka se reče, ne? Kmet najame delavce, stroj, da mu naredi pot. Ne? On naredi pot, kmet mu plača za to storitev, ne? Da mu je pot naredil. Kmet nima pač tega orodja, stroja, bagarja. Zdaj kmet lahko vozi svojega gozda ven drva in lahko prodaja ta les, ali pa ga ima za kurjavo, ali pa ga ima za gradbeni material. Je v redu? Dobra investicija. Tako se pač dogaja na vas, pete pogledati. V tem primeru, če potegnemo povezavo z zakonom o drugem tiru, gre pa za sledeče dejanje. Kmet plača izgradnjo ceste in potem, ko je cesta narejena, ta, ki je cesto gradil, ki je najet, postane lastnik te ceste in kmet mu 45 let plačuje dostop do te ceste, da bo lahko vlačil drva. Ja. To je v tem primeru ta 2 TDK. S tem, da še en zakon dovoljuje, da oni v 3 letih lahko vlačijo po tej cesti 80% za kmeta, 20% pa za svoj žep. Lahko tudi diamante, ali pa izbeglice, ali pa kurbe, ali pa denar, ali pa mamila, orožje, kar hoče. In s tem pa sami bojo cene postavljali. Še to je zapisano v zakonu. A sem dosti po kmeč povedal. To vas bo prišlo približno 100 evrov na glavo, da bomo mi temu z buldožerjem 2 TDK plačevali dostop do železnice, ki smo jo mi plačali, da jo naredimo. Da bomo lažje se vozili gor pa dol po Sloveniji. Cnej. Vse isto je bilo z avtocestem, avtocestni križ. Mi smo plačali avtoceste, pa mi plačujemo zdaj, ko bi mogli imeti zastonj. Kva smo pa gradili, če plačujemo? A rabimo? Halo, ljudje, zbudite se. To so mafijski zakoni. Miro Cerar je doktor mafijskega prava, razumete vi to? Na volitve pejte na referendum in proti temu mafijskemu zakonu, ne proti drugemu tiru. 2 TDK je mafijski tiranozaver, trojanski tiranozaver, vse še ime pove, metod Dragon, zmaj. Leben je pa švabo. Življenje pomeni to, sploh ni Slovenc. Ja, to je to. Po kmečk. Ajde, držte se.